V kulturnem domu v Straži je na ogled fotografska razstava mlade samouke fotografinje Nuše Plankar. 18-letnica je dijakinja 4. letnika klasične gimnazije, ki zdaj veliko časa jemlje učenje za maturo. S fotografijo sem se začela ukvarjati 2 leti nazaj. Seveda sem fotografirala že prej, ampak ne tako navdušena in zagreta. Blizu mi je predvsem zato, ker je to nek način izražanja samega sebe, svojih čustev. Nuša je sicer velik knjižni mol in kot smo lahko slišali na odprtju razstave, so njene knjige vzorno zložene na njeni knjižni polici, ki jo rada čim večkrat dopolni. Rada tudi piše. Svoj prvi roman v angleščini je napisala pri 15 letih, fotografija pa se, pravi, lepo dopolnjuje z njeno ljubeznijo do proze, do pisanja. Tudi razstavo je zato naslovila V imenu rože. To pa zato, ker je to naslov knjige Umberta Eka in ker zelo rada berem, sem želela povezati mojo strast do literature s strastjo do fotografije, katere tema razstave pa so rože, zato V imenu rože. Razstava hkrati ponazarja njen čut za naravo. Fotografija jo zelo veseli, že zelo zgodaj se je zanimala za babičin stari analogni fotoaparat, s katerim je odkrivala prva pravila fotografiranja, pri nasvetih pa ji je pomagal tudi sorodnik, priznani fotograf Borut Peterlin. Če povemo še to, da je njen ded Frane Umek, ki je na kulturnem področju v Straži in širše zelo dejaven, potem je njena naklonjenost umetnosti, kulturi povsem jasna. Želim napredovati v tej smeri, še vedno želim, da mi to predstavlja nek užitek, ne pa nek stres, zato upam, da ostane kot hobi, tudi če se razvije, bom vesela. V Straškem kulturno-umetniškem društvu, v okviru katerega so pripravili razstavo, radi ponudijo roko mladim ustvarjalcem. Ker smo odprto društvo in nas veseli, da lahko mladi prek nas ustvarjajo, grejo svoja pota, izražajo svoja čustva, ne glede, ali so to slikari, fotografi, mogoče poeti. Zanimiva stvar je delati z mladimi. Pa tudi sicer so zelo dejavni. Poleg razstav redno organizirajo potopisna predavanja, predstavitve knjig. Od dogodkov recimo lahko omenim konec junija imamo v sodelovanju z občino Straža Most Fest, popoldne imajo otroci delavnice ustvarjalne, potem organiziramo koncert in po koncertu navadno imamo tudi spust lučk. Z oktobrom začnemo z lutkovnimi abonmaji in dramskimi. Pride tudi na vrsto še proslava za dan reformacije, pa nepogrešljiv Martinov koncert. Ob koncu leta pa še božično-novoletni koncert. Odprtje tokratne razstave mlade Nuše Plankar, ki bo na ogled do začetka aprila, so popestrili tudi z glasbo.